prvi vrsti je to šolski objekt oziroma bo izpolnjeval vse potrebe naše šole, ki je vedno večja oziroma vedno več otrok obiskuje naš zavod in zato so trije vadbeni prostori velika pridobitev. V drugi vrsti je namenjena rekreaciji in športu kot takem, seveda pa že danes, ko imamo to pripravljeno postavitev za otvoritev, vidimo, da je to več kot primerna dvorana tudi za prireditve, koncerte, slavnostne dogodke in naših društvih, naših ljudeh tli želja, da se pokažejo, da preizkusijo to dvorano in resnično sem vesel, da imamo možnost, upam pa oziroma trdno verjamem, da bo kmalo tudi možnost glede na zdravstveno situacijo in da bomo resnično uživali v tej dvorani še vrsto let.